Nike je živel ob morju z očetom in šestimi mačkami. Njihov oče je vsako jutro že zgodaj odhajal na delo s svojim ribiškim čolnom. Pred temo se nikoli ni vrnil domov. Neke noči se je razbesnela nevihta. Ko se je zdanilo, je šel Nik pogledat, če so razburkani valovi kaj nanesli na obalo. Hodil je po obali in v daljavi res nekaj opazil. Približal se je in ni mogel verjeti svojim očem. Na pesek je naplavilo majhnega kita. Nik ni vedel, kaj bi. Vedel pa je, da ni dobro, da kit ni v vodi. Pohiteti moram, je pomislil. Nik je naredil vse, da bi se kit počutil kot doma. Pripovedoval mu je zgodbe o življenju na otoku. Kit je bil izvrsten poslušalec. Že se je spuščala noč. Tema je postajala vse bolj gosta. Nika je zaskrbelo, da se bo očka razjezil, če bo v kadi zagledal kita. K sreči je Niku uspelo, da je ves večer hranil to skrivnost zase. Še celo nekaj večer je odškrtnil za svojega kita. Ampak vedel je, da to ne more trajati dolgo. Očka se ni jezil. Tako zaposlen je bil, da niti opazil ni, kako osamljen je Nik. Rekel je le, da mora ta kita vrniti v morje, kamor spada. Tudi Nik je vedel, da je tako edino prav, le da se je težko poslovil od kita. Vesel je bil, da je vsaj zdaj očka z njim. Nik se je še velikokrat spomnil na kita, ki ga je prinesla nevihta. Mogoče bo nekega dne spet zagledal svojega prijatelja.